Lep pozdrav in dobrodošli na še enem liveu Kripto dnevno. To je live, ki ga imamo vsak dan ob 9. zjutraj na Patreonu. In če se mi želite pridružiti v živo, so povezave spodaj v pripetem komentarju in pa v opisu pod videom. Seveda, če me spremljate kasneje preko YouTuba in če me spremljate preko YouTuba, se kar dajte naročiti na moj kanal, da ne boste slučajno kakšnega posnetka zamudili, ki ga potem objavim kasneje. Danes je četrtek, 19.2., to se moram navaditi, da vsakič rečem, da ne pride do zmešnjave med gledanjem videov. In kot sem v bistvu povedal že v naslovu, mi imamo pravo kriptotrpinčenje. Dobesedno, sam pogledajte tole, tukaj imamo, najprej si bomo pogledali Bitcoin, tukaj je 15-minutni graf in tukaj enourni časovni interval. Včeraj smo mi zarisali tale plan, ki se ni izšel pri Bitcoinu, pri Ethereumu pa se skoraj je. No, Ethereum bomo mi pogledali malo kasneje. No, kaj se je v bistvu zdaj zgodilo tukaj? Mi smo v bistvu padli že prej. Prišli smo do tega likvidnostnega območja 68.000, od katerega smo bili potem zavrnjeni in smo padali naprej dol, dokot smo prišli mi do 65.872, tam nekje približno. In to sem mislil tudi izpostaviti, samo pogledajte to, kako zmešan je trg. Kar kratke pozicije, dolge pozicije, kratke pa spet dolge. Zdaj trenutno, kar se tiče Bitcoina, se spet nabirajo dolge pozicije, ampak Ethereum je v kratkih, tako da je čisto zmešana situacija in marsikdo v tem kar trpi, tudi zaradi tega, ker imamo mi tukaj dobesedno trend na stran in to je v bistvu najhujši možni trend. Ko imamo trend navzdol, potem je seveda smer jasna. Ko imamo trend navzgor, je tudi smer jasna, ampak tukaj, kot vidimo zdaj to situacijo, se enostavno postavljajo in sproti eliminirajo dolge in kratke pozicije. Kaj bi zdaj jaz v taki situaciji najprej gledal? Torej, to se ni šlo, tako da bomo tole zbrisali. Mi zdaj tukaj bom predvsem gledal bolj RSI. Mi tukaj delamo skrito medvedjo divergenco, to je z včerajšnjim padcem. Tukaj smo naredili vrh, tukaj nižji vrh, bom jaz tole kar označil. Gledamo zdaj na enournem časovnem intervalu. Torej, vrh, nižji vrh pri gibanju cene, medtem ko tukaj smo pa naredili vrh in pa celo malo višji vrh. Stokastik RSI je trenutno še v bikovskem območju, ampak bo treba paziti, ko se bo tole obrnilo navzdol. In nekaj podobnega se pojavlja tudi tukaj. Kaj smo naredili? Tukaj imamo vrh, zelo očiten vrh, medtem ko tukaj pa delamo vrh na nekje isti višini, pri RSI seveda. Tukaj smo pa naredili vrh in pa nižji vrh, torej 15-minutni časovni interval. Meje, ki bi jih zdaj gledal, če bi nadaljevali s padanjem, je tukaj 65.000, to je likvidnostno območje, ki smo ga že prej označili, in pa 62.400, 62.500. Torej, če se tale skrita medvedja divergenca izvrši,
bi gledal jaz ti dve meji. Torej, 65.000 in pa 62.500 tam nekje. Zdaj, če se pa slučajno obrnemo navzgor, bi pa gledal najprej tole mejo na 68.000, potem 69.000 in pa 70.000. In ja, dokler se mi gibljamo v tem cenovnem rangu od 70.000, pa kaj imamo tukaj, do 65.000, v bistvu ne bomo dobili neke smeri trga, če se jaz lahko izrazim. Zdaj, tale likvidnostna območja bomo mi preverili tudi tukaj. Tukaj imamo prav lepo izpostavljena likvidnostna območja in lahko vidimo, da se točno ujemajo s tem, kar smo izrisali tamle na TradingView grafu. Torej, ta prvo likvidnostno območje, za tiste, ki so stavili na padec, kje imajo naštimane stop losse, tam nekje na 66.800, 67.000, ta drugo, tako večje likvidnostno območje, pa je na okoli 68.000-69.000. Torej, to se kar lepo ujema s tem našim grafom, ki smo ga tam izrisali. Za tiste, ki so stavili na rast, pa imajo najprej stop losse naštimane tukaj. 65.000, to se tudi ujema z našo mejo, in pa samo malo, ja, 65.635 in pa naslednja je točno 65.000. Tako da v bistvu, dokler se mi zdaj gibljamo v tem rangu, bo treba spremljati, kaj bo v bistvu najprej vzeto. Ali bomo mi šli najprej pobirati tole na okoli 67.000 in če poberemo to, ali bomo šli še naprej gor pobrati tudi tole na okoli 69.000. V nasprotnem primeru pa ali bomo mi šli pobirati stop losse tukaj dol na 65.000. Kakorkoli že, ta prvi premik bi lahko bil lažen in potem gremo pobirati stop losse v nasprotno smer. Zato tudi toliko poudarjam, da moramo zdaj tole cenovno gibanje spremljati, ne glede na to, ali je trg dolgočasen. Ponavadi opažam, čim je trg dolgočasen, tudi ni toliko ogledov na YouTubu, ampak vseeno trg še vedno pošilja informacije. Tako da je kar pomembno to spremljati. To ni samo občasno spremljanje, to je v bistvu 24 ur na dan, 7 dni na teden. Ok, dajmo zdaj si še pogledati Ethereum, kako se je kaj obnašal včeraj. Tudi tukaj smo začrtali, da bi morda prišli testirati tole območje likvidnosti na okoli 2050. Prišli smo skoraj do tam, nismo naredili dvojnega vrha, ampak smo bili takoj zavrnjeni in potem smo v bistvu dobili tale padec. In situacija tukaj je praktično zdaj podobna kot pri Ethereumu. Kar se tiče divergenc, imamo skrito medvedjo divergenco, vrh, nižji vrh v gibanju cene, tole bom zbrisal, da nas ne bo motlo. Medtem ko tukaj pri RSI pa imamo vrh in pa celo malo višji vrh, tako da to bo treba paziti. Stokastik RSI je bil v bikovskem območju, ampak se že pomika počasi navzdol. Sicer pri Ethereumu se nabirajo kratke pozicije, kot vidimo tukaj na temule indikatorju,
Ampak igro vodi Bitcoin, pri katerem se pa nabirajo dolge pozicije. Tako da bo treba tole spremljati. Če bo tole likvidirano, je potem ta prva tarča pri Ethereumu na tam nekje 1930, torej pri temu dnu tukaj 1930. Zdaj, če bomo pa rasli naprej gor, je pa ta prvo območje tukaj spet še vedno tale magična okrogla številka 2000. Kar se tiče enournega časovnega intervala, tudi to moram malo pobrisati, da nam ne bo smetilo grafa. Nismo prišli točno do tega območja tukaj gor, kaj smo imeli tukaj začrtano 2060, ampak še vedno lahko gremo naprej gor. Čeprav trenutno, pravim, vsaj malo dvomim. Tukaj tudi na enournem časovnem grafu smo naredili vrh in pa nižji vrh v gibanju cene, medtem ko tukaj smo pa naredili vrh in pa malo višji vrh, torej skrita medvedja divergenca. Tukaj smo imeli kar oster padec in v bistvu smo se pobrali nazaj v obliki črke V. To je sicer bikovski vzorec, ampak bo treba počakati, če bomo mi zdaj prebili tole neckline mejo, naredili podporo in morda šli naprej gor. Gibanje cene je tisto ta glavno. Indikatorji so sekundarnega pomena. V bistvu indikatorje je treba sprejemati kot dodatno pomoč. Tako da to bo vsekakor treba spremljati še naprej. Trenutno zelo neodločena in nora situacija. Tako da, kot sem rekel, če me želite spremljati v živo, če želite tukaj tudi komentirati, morda dati kakšen predlog, da pogledamo še kakšno drugo kriptovaluto, se mi kar pridružite na Patreonu. Povezave so od spodaj v opisu in pripetem komentarju. Če pa spremljate to kasneje preko YouTuba, se pa kar dajte naročiti na moj YouTube kanal in seveda nastaviti tudi obveščanje, da boste o novem videu tudi takoj obveščeni. In tako, to bo tudi to za danes. Jaz vam želim en lep dan še naprej in seveda se vidimo ponovno jutri zjutraj ob 9. Čau, čau!